Thank you.
Pričevanja ostarelega sokača plošč. Ja, kuk je to lepo, ko vidim punk se na partijih. After party. Termin za neukrotljiva ušesa in neustavljiva telesa. Yeah, after Polurna intima v razvijanju glasbenega izraza, ki izhaja iz trenutnega navdiha. Melodični okruški saksofona, pointilizem klaviatur ter šušljanje činel. To so Precept, Concept, Percept, projekt treh domačih džezovskih prominenc, ki ga na afterpartiju Radio Študent doživite na velikonočni torek, kot vedno nekaj čez deseto.